pozdravljeni. Pred kratkim sem prebrala eno krasno knjigo magistra Zorana Železnikarja in sicer Zgrešeno poslanstvo spolnosti. In sem začela razmišljati, ampak res, ljudje dojemajo spolnost kot nekaj celo grešnega. In tudi, ko sem gostila gospo Mileno Miklavčič, ki je sicer napisala izjemno knjižno uspešnico Ogen, rit in kače niso za igrače, je dejala pa, da je spolnost tako ali tako precenjena. Pa je res, mogoče pa je res zgrešeno poslanstvo spolnosti, ki ga mi ne vidimo pravzaprav zdravilo oziroma ima neizmeren potencial, da zdravi nas, da spodbudi naše samozdravilne sposobnosti in vse ostalo. Danes bomo o tem govorili z Aleksandrom Lahom, ki je, kolikor vem, edini v Sloveniji, ki izvaja tantrične masaže, ki pa niso tako zelo povezane z erotiko, kot pa z tehniko, ki pomaga ljudem, no, na vse zadnje ženskam. Lepo pozdravljen, dobrodošel. Ja. To, vse te stvari, ki sem jih jaz zdaj naštela in povedala, s tem si ti že seznanjen dolgo, dolgo, ne? Nekaj časa že, ja. Nekaj časa že. Dve let uradno to prakticiram, ampak osebno me pa to zanima že nekako. Od 18. leta sem se začel ukvarjati s temi stvarmi. Pri 18. letih. Ok, se pravi... Zavestno. Zavestno. Pri 18. letih se je zgodil tisti preskok, ko si rekel, ok, spolnost ni neki, kar je za zabavo, pa kar je tako neki, kar je, ne vem, fajn, ampak je... nekaj globjega ima večji pomen. Kako si takrat to razlagal? Ja, takrat je bilo bolj začetniško raziskovanje, kakšna je moč spolnosti, kakšne učinke ima in doskrat je ta moč spolnosti tudi odnese, zato, ker so le te strasti in silovitosti močnejši, kot pa je lahko človekov fokus. Ampak danes je pa to že malo drugače, z izkušnjami, z vajami, z znanjem. Ampak kako... Na te glede, recimo, splošna javnost, na vse zadnje si tantrični maser, ljudje bi lahko tudi narobe dojeli vse to. Ja, v bistvu ne vem točno, kako gleda splošna javnost. Vem pa, da imam veliko podpore, še posebej z ženske strani, tudi od moških mrskašnih, siguren je pa tudi dost fovšije, nevoštljivosti. Kar pa seveda se mora v Sloveniji nekje tudi izraziti in pozdraviti. Zadnji smo bili na vikendu za dušo v Strunjano in ena gospa prišla do mene in je rekla, moram vam povedati, preko vaše oddaje sem spoznala Aleksandra Laha, šla sem k njemu na eno masažo, res mi je zelo, zelo pomagal, ampak potem ga je pa ena televizija, ne vem katera, ga je pa prikazala v eni taki drugačni luči in rekla, to mi pa ni bilo všeč. Ampak pustiva zdaj to, gremo mogoče na splošno dojemanje spolnosti nekega povprečnega, pridnega državljana, ki redno upravlja svojo dolžnost potrošništva. Kako gleda na spolnost? Ja, nekako povprečno gledamo na spolnost, kot da je to nekaj, kar je sicer zelo privlačno, ampak hkrati pa cel kup enih tabujev, enih nerodnosti, enega sramu, ene krivde. In če je vse to naložen na spolnosti, potem se težko izražaš, težko imaš to kot nekaj lepega, zdravilenega, nekaj, kar povezuje srca dveh partnerjev, pa naredi toplino, ampak je bolj kot nekaj, ok, to je nekaj umazanega, ampak dejva to nekako tako naskrivaj narediti, pa tako, da bo lepo. Sej, mogoče je to malo ekstremno, zdaj obarvano, dva ekstremna konca in večina je nekje vmes, ampak žal vidim tudi v priznancih, da pa tudi pri sebi, da imamo še veliko za narediti okrog tega, da bo spolnost postala res nekaj lepega, pa neobremenjena z vsemi temi. Je na kolektivni ravni spolnost kot taka obremenjena z temi povezavami, z zlorabo, z prevaro kot tako, se pravi z nekimi negativnimi konotacijami? Ja, je, sej ravno zaradi tega tudi mnogi pravijo, ok, spolnost moram paziti, da to ne kažem preveč, zaradi tega, ker se spolnost povezuje z varanjem partnerja, z zlorabami, s pedofilijo. In temu je tako zaradi tega, ker je spolnost toliko močna sama po sebi, oziroma ta spolna energija, osnovna naša človeška energija, s kjer smo mi nastali, je močna in ne moreš jo potlačati. Ne moreš reči, ok, jaz se bom ukvarjal samo z vzgojo otrok, samo priden bom v službi, samo... lepe stvari bom počel, to je pa nekaj umazanega. Če imaš tak pristop,
bi slej ko prej nekje to ven udar. Nikoli ne bom pozabila, na avtobusu smo bili, od nekod smo se pelali, ne spomnim se, možno da celo iz Damanhurja, in smo se začeli pogovarjati o spolnosti, tudi nekatere stvari, ki jih ti dejansko učiš ženske, v tem smislu, kakšna moč je to, ne vem, kako z orgazmi vlagaš, lahko tudi v kakšne projekte, oziroma kako zadržiš to energijo, kako bi mogli moški dejansko, ne, in vse take stvari. In ljudje so poslušali z odprtimi usti, ampak potem, ko sem se pogovarjala s kakšnimi, so bili pa, joj, kar trdi so bili, kar niso vedeli, kam bi pogledali, kar sram jih je bilo, kar niso vedeli, kako pa kaj, predvsem pa so prepoznali, da imajo kup takih in drugačnih blokad. Zdaj pa čist tako. K tebi prihajajo ženske na masažo, ki pa ni navadna masaža, v tem smislu, da pride do osvoboditve tudi nekaterih blokad, ki se dejansko naredijo ravno v temu, najpubični regiji, se pravi, kjer so naši reproduktivni organi. In če pogledamo statistiko, koliko ginekoloških bolezni je in različnih diagnoz ter stan, bi lahko rekli vse splošno gledano, da tukaj imamo izziv, da zdravstvo tukaj ima dejansko izziv. Tukaj imamo velik izziv, pa predvsem zaradi tega, ker enkrat, ko lahko ginekolog opazi spremembe, je v bistvu že pozen. Ker te spremembe se začnejo najprej na energetskem nivoju dogajati. V splošnem velja, da bolezen pride najprej od zunanjih, eteričnih teles, preko mentalnega, emocionalnega, čustvenega telesa, šele potem se pokaže dejansko na naših fizičnih delih. In fajn je prej že kaj narediti in prej že čutimo, naprimer, da nam ni všeč, kakšen je občutek med spolnostjo, da nam ni všeč, kako se počutimo, ali okrog spolnih predelov, ali pa v trebuhu noter. In vse te stvari, če se jih prej loteš, pa prej začneš s tem ukvarjati, je veliko lažji in imajo tudi ginekologi pol manjš vrste. Jaz mislim, da večina žensk, recimo sploh pa poročenih, ne, pride enkrat v svojem zakonu do faze, kjer ji spolnost postane neka obveznost. Se pravi, vse enkrat na teden mora narediti tisto kljukico, da bo mir v bajti, po domače povedano. In se ji zdi povsem samoumevno in normalno, da v spolnosti neha uživati. Je to normalno, je to sprejemljivo ali povsem ne? To je normalno, ni pa to naravno. Ni naravno. To pomeni, normalno je zaradi tega, ker se to tokim ljudem dogaja. Zato je postalo normalno, ampak naravno pa ni zaradi tega, ker spolnosti ni konca odkrivanja en drugega. In ni naravno, da postane stvar dolgočasna, pa da postane rutina. Samo tudi jaz na predavanjih v spolnostih sem začel vključevati, dokler nimamo delavnice v praktičnih stvarih, sem začel vključevati tudi mogoče malo bolj sočne, konkretne opise, kako lahko spolni odnos, ljubljenje zgleda, da ne gre samo za en rutinski seks po predpisih, ki jih vidimo v porničih, zato ker potem res stvar postane brez občutka, eno samo drgnenje in ena sama obveza in ni tistega zadovoljstva pa strasti. Ok, zdaj si omenil pornografijo ali pa porniče, po domače povedano. Zdi se mi, da je to velik problem, da ogromno ljudi misli, da seks oziroma spolnost zgleda tako kot, oziroma da naj bi izgledala, tako kot v pornografskih filmih, ker je dejansko vse izjemno površinsko, izjemno zaigrano in da ne bi bil to nek ideal. Pa tudi osnovno sporočilo je čist grešeno, zaradi tega, ker vedno na konc moškemu pride. Nisem še videl porniča, da se ne bi pokončal. In to je total zgrešeno in to je tista stvar, ki uničuje ljubezenski odnos, kvaliteto spolnega življenja. Moški se mora naučiti zadržati svojo energijo, svoje seme. In če se tega nauči, če se to nauči, on lahko zdrži v objemu ženske dalj časa in tudi njo lahko potiši in ima ta veliko lepši odnos. Če pa njemu hiter pride, se pa hiter zgodi, da je konc, da se on obrne, zaspi, ona se pa potolaš s čokolado ali pa s čemorkoli. Aleksander, bodiva konkretna, za kakšnimi izzivi prihajajo ženske do tebe? Sprejemaš samo ženske, ne? Ja, na masažo sprejemam samo ženske, ker je to zelo intimna masaža. Prihajajo pa zaradi različnih problemov. Včasih pridejo zaradi tega, ker imajo menstrualne krče in s tem, ko se naredi malo pretok energije skozi spolne organe, skozi trebuh, predvsem trebuh in maternico, se potem tudi krči
ublažijo. Ublažijo ali pa večinoma celo odstranijo. Prihajajo zaradi tega, ker imajo občutek, da je ugasnilo spolno življenje v njih, da ne čutijo več, da ni več, da je nekaj narobe z njimi. In ponovadi se vedno začnemo pogovarjati in mislijo, da bomo ublažili, če se pogovarjamo o tem, ampak jaz rečem, ok, recimo, da je res nekaj narobe z vami, ampak dajmo počakati do konca, dajva najprej masažo narediti, pa bova videla, če je res kaj narobe z vami. In se pogosto izkaže, da dejansko z ženskami ni nič narobe, še posebej fizično s telesom ni nič narobe. Včas se pokaže, da v glavi so kakšna prepričanja, kakšne ideje, ampak če je ta energija toliko močna, lahko, jaz rečem temu, prevetri naše podstrešje, našo glavo in tudi misli na svoje mesto postavo. Ženske pri tebi doživijo orgazem? Večinoma, ja. In preko orgazma dejansko potem pride do vseh tega osvobajanja? Ja, to je še en fenomen, ker še posebej Slovenci mislimo, da moramo za vsako stvar ful grati. In da če imaš težavo, da more boleti, da se moraš namatrati, da jo odpraviš. Ampak jaz sem ful vesel, ko vidim z prakse, da se da večino stvari prek užitka. Jaz med masažo, jaz poznam tudi refleksno masažo stopal in jo tudi v okviru te masaže izvajam in opažam zelo zanimivo to, da če direktno, če bi tebe zdaj začel masirati, bi te ful bolel. Če te pa najprej spravimo in ostanje mehkobe pa užitka, pa tiste točke, ki so prej bolele, začnejo v bistvu generirati užitek in dajo, energija drugače teče in je veliko bolj učinkovito. Zato tudi pravim, da več se da na lep način z nežnostjo rešiti, kot pa z matranjem, prekomernim trudom, ki si pol utrujen. Nekatere ženske o orgazmih nočejo govoriti predvsem zaradi tega, ker so doživele oziroma sploh ne vejo, če so ga doživele. Niso zihar, a je tis bilo ali ni bilo. Prihajajo tudi take ženske zato, da ne vem, jim pokažeš, kako se doživi orgazem ali kako, ne vem. Tudi zaradi tega. Dost primerov je takih, da rečejo, jaz orgazma ne morem doživeti. In spet rečem, ok, dajva se na konc pogovarjati, pa bomo videli, a res telo ne more doživeti orgazma, a ga res ti ne moreš. In opažen zanimiv fenomen, da mnogo žensk je toliko fokusiranih na ščegetavček, na klitorisni orgazem, da niti ne poznajo potem tistih globih, širših, mogočnih orgazmov. In potem rečejo, oh, wow, to je pa čist nekaj drugega. Ampak potem enkrat, ko ženska to vidko začuti, veliko lažje sama prije do tega, ali pa s partnerjem, ali pa z možem. Ker doskrat celo mož pripelje žensko. Ali pa partner. In najbolj sem pa vesel, ko ženska potem, ko mi poroča, pa reče, a veš, da imava zdaj s partnerjem boljš seks. To je nekako meni najbolj nagrada, pa najbolj smisel tega mojega dela. Ne samo, da ona pride po začasen užitek, ampak da se dejansko potem v življenju stvari spremenijo. A mora biti moški čustveno zrel ali inteligenten, da pripelje svojo ženo, ker lahko bi si to vzel tudi kot varanje, ne, na nek način? Ja, jaz kar občudujem te moške, ki to naredijo, ker to pomeni, da ima veliko samozavesti, da ima veliko zaupanja v žensko in v mene. Tako da si hvaležen za to. Sem hvaležen, predvsem pa občudujem, pa spoštujem. Ena od stvari, ki jih v zadnjem času opazujem, pa tudi v sklopu svojega pisanja, nasploh o obilju kot takemu, ugotavljam, kako zelo sta povezana spolnost in denar. Ja, spolnost in denar sta zelo povezana, zaradi tega, ker to je naša osnovna energija, s pomočjo kjer lahko kreiramo. Ker doskrat se pa zgodi, da imamo ljudje zanimive ideje, produktivne ideje, ki bi lahko prinesle denar, ampak nimamo potem dovolj energije, da bi realizirali. In to so pol doskrat ljudje, ki veliko govorijo o teh stvarih, ampak najdejo potem veliko vir pa veliko težav, da ne morejo tega uresničiti in v bistvu stane na konc eno pritoževanje pa eno obžalovanje. Če pa imaš energijo, da to speleš, pa krog zaključ. Tudi krediti recimo, ne? Tudi krediti, ja. V kreditih je tako, da kredit lahko zelo slabo vpliva na seks, če ga težko odplačuješ. A ne, ker so skrbi. Ker ti ne moreš imeti enega globoga
seksa ali pa ljubljenja, če te pa vešče skrbi, a bo denar ali ne bo denarja. Mm-hmm. Ampak še hujiš kot krediti so pa te naše notranje blokade. In pri ženskah se največkrat blokade pa posledice travm in slabih izkušenj naberejo na spolnih organih. In potem posledično je tako, kot če bi se ena koprena naredila čez to in ne morejo čutiti tok močnega užitka. Zato je treba se srečati in soočiti s temi blokadami in tudi zaradi tega se tok žensk poslužuje ščegetavčka, ker ščegetavček je nekak zelo enostaven. In tudi zelo enostavno se doživi orgazem, ki pa ni tako mogočen kot notranji orgazem, vaginalni. Za vaginalni orgazem vagina, joni, je ženski del ženske, ščegetavček je pa moški del, ker to je zakrnel penis. Ja, pravzaprav res. In če ženska hoče do sebe prideti, se more soočiti s svojo notranjostjo, z joni. Ampak ponavad se ne želi soočiti raven zaradi tega, ker so tam neprijetni občutki, neprijetni spomini, skozi kere se pa da prek užitka, včas pa tudi prek kakšnega zopornega občutka, pa zopornih čustv, ki se vrnejo, ampak se da te stvari predelati, predihati, prečistiti. Odličen način je, da pridejo k tebi seveda na tole masažo, da konkretno se lotiš, da se osvobodiš od vseh teh blokad. Lahko daš ženskam kakšen nasvet, s čim lahko začnejo doma same? En zelo dober nasvet je, da začnejo dihati v trebuh. Ne samo gor v pluča, ker pluča nekak energetsko podpirajo mentalen del ženske. Mentalen del ženske je v bistvu bolj moški del. Trebuh je pa tist del, kjer je skrita moč, globina, divjina ženske. In če dihaš v trebuh, tako da ko vdihneš v trebuh, da gre trebuh mal ven, pa ženske ne se sakirati, ker trebuh, če je velik trebuh, je seksi. Ne govorimo o bolestni debelosti, ampak opazil sem, da večina žensk tišči trebuh not, ja, ker smo tako naučeni. Je trebuh not pa joške ven, halo? Jaz pa pravim, med samim ljubljenjem je najbolj seksi, če se trebuh in njena moč pokaže. Okay. To je treba probati, to se težko opiše na televiziji, ampak moč ženske je v trebuhu. Pa tudi moških. In to, če ves čas noter tiščimo, je normalno, pravi, da ima pol krče. Tako. A še kaj, mogoče pri samozadovoljevanju rekel si, da ščegetavček ni ta pravo mesto, da se osredotočamo samo na ta predel? Ja, da ne bo kdo narobe razumel. Ščegetavček je čisto v redu in je v redu, če se ukvarjamo s ščegetavčkom, samo ni pa v redu, če se pa samo s ščegetavčkom. Okay. Tako da ja, pri samozadovoljevanju je fajn, če si vzamemo čas, če si vzamemo nežnost in če gremo noter od ženske, ja. Če gremo noter in si dovolimo začutiti, kako se ženska počuti noter. To jaz pokažem tudi na sami seansi. Lahko pa tudi ona sama eksperimentira, ampak doskrat se zgodi, da ženska reče, meni je to brez veze. In psihološko je to tudi povezan s tem občutkom, v redu je samo, če je moški zraven. Ampak ženska je cela in lahko sama sebe tudi zadovolji, če se ima dost rada, če se dost spoštuje, če nima te ideje, aha, jaz brez moškega nisem nič. Sam je pa res doskrat, da je fajn, če jaz mogoče pokažem par korakov, pa potem sama nadaljuje, še boljš pa s partnerjem. Ker da se pa čist sama vsega loti od začetka, pa zna biti kar velik korak. Ampak 10,000 mil dolga pot se začne s prvim korakom. Ja, in važen je vedeti, da ta 10,000 mil dolga pot je pot luštenega odkrivanja sebe. In je pot raziskovanja in uživanja in užitkov. To ni tisto, aha, matram se 10,000 mil, da prijem do cilja. Ampak uživam v vsakem koraku? V vsakem koraku uživam včas tudi v bolečem, v kakšni stvari, ki je neprijetna. Treba se naučiti tudi to objeti pa sprejeti, ker dost veliko srce imamo pa dost ljubezni, da lahko objavljamo tudi tiste. Najlepša hvala, Aleksander, za vse informacije, ki si jih posredoval. Naj pomagajo ženskam in hvala, ker pomaga ženskam nasploh.
Takole še kašen posnetek na trikadvojni vek, klepet ob kavi.si, lahko pa se prijavite tudi na brezplačne elektronske novice. To niso tiste, ki jih dobite domov na vaš naslov, ampak na elektronski naslov. Lahko se torej prijavite na trikadvojni vek, klepet ob kavi.si in preverite tudi vse najnovejše novice, brezplačne meditacije in vse ostalo. Trikadvojni vek, klepet ob kavi.si in drage dame, poskrbite zase, igrajte se same sabo, kajti veste tiste, ki boste z vami celo vaše življenje in spostavite dober odnos ravno s sabo, svojo joni, svojo maternico in svojim trebuščkom. Pa nič ga notišča. Kje se nahaja duša? Pa poglejmo, a je za srcem, a je v črevesju, v črevesju je tukaj stvari, ne, pravijo, da so drugi možgani, ali je mogoče kje v možganih, kje je duša? Pa toliko krat veliko ljudi reče, no danes pa bom naredil nekaj za svojo dušo, ali pa grem na potovanje, to bo pa nekaj za mojo dušo. Kaj duša sploh je? Kakšna je vloga duše, ki naj bi nas zapustila, ko umremo, ko končamo lekcijo oziroma življenje na temu planetu tukaj in zdaj? A imajo dušo tudi rastline, jo imajo tudi živali, katere jo imajo vsi? No, o tem bomo govorili danes v oddaji Klepet ob kavi in ne samo danes, pravzaprav tudi na prihajajočem predavanju, tako je. Tako da vabljeni, da se ne pridružite in tokrat, tudi tokrat je v naši družbi Tadej Pretnar, lepo pozdravljen, dobrodošel. No. Se pravi, kje je zdaj, a za srcem, ali v levi roki, ali v desni roki, kje je zdaj ta duša? V dost ezoteričnih knjigah lahko najdeš, da je duša v predelu srca, ampak to ni čist tako. Recimo, takrat, ko mi delujemo iz srca, takrat smo edin bolj v kontaktu z dušo, se pravi, smo usklajeni z njo. Recimo, Japonci pravijo, da je hara vrata duše. No in dejansko vrata duše, ja, torej oni pravijo, da duša čez haro oziroma tles predel popka prhaja in odhaja z telesa. In recimo imajo tist ritualni samomor, harakeri, ne, oni tle prerežajo, da duši zaprejo pot, da se ne more vračati. Drugače pa, kje je torej duša v resnici? V resnici je duša lepo energijsko razporejena čisto v celem fizičnem telesu in v vseh energijskih telesih. Uh-huh. In ne samo to, celo v delih naše ujete podzavestne energije je tudi duša ujeta. Tako da nam v bistvu takrat, ko imamo veliko teh čustvenih problemov, teh podzavestnih problemov, imamo dobesedno tudi delčke duše ujete tam noter. Že sem zasledila fotografije, da ne bi fotograf, zdaj ne vem, ali s Kirljanovo, ne vem s katero kamero, da ne bi jim uspelo ujeti trenutek, ko duša zapusti telo. Se pravi, duša ne umre, je nesmrtna ali kako? Ja, duša je naša nesmrtna bit. Torej, itak je to v vseh resnih tradicijah je to bolj ali manj znano. V kakšni tradiciji je to tudi malo potvorjeno, ampak dajo v bistvu malo pogledati, kako so to iskali. En znamenit alpinist, Reinhold Messner, torej to je ta možakar, je prvi preplezel vse 8000-ake, pa prvi je prišel na Mount Everest brez dodatnega kisika. On je recimo zbiral pričevanja ljudi, ki so imeli v gorah smrtne padce, ki se niso končali s smrtjo. Aha. Se pravi, tak padec, da bi v bistvu mogel človek umreti, ampak se to zaradi različnih vzrokov ni zgodil. In praviloma so vsi pričali, da je takrat v fazi padanja, da jim je tista zavestnost šla ven iz telesa. Potem en
poskus oziroma raziskava enega ameriškega zdravnika, ki je mal etično sporen, zaradi tega verjetno tudi ni bil nikoli ponovljen. On je torej tudi verjel, ukvarjal se je s tuberkuloznimi bolniki. Verjel je torej v nesmrtnost duše in smatra je, da ima duša tudi maso. In kaj je naredil na smrt, tisti, ki so bili na smrt bolni, jim je poslal na štimo na tehtnico. In kontroliral je težo pred smrtjo pa po smrti. Razlika je bila v povprečju 21 gramov. Najmanj 7, največ pa tudi tam mislim, da okoli 40. In potem je bil v zvezi s tem je bil celo en film narejen. No, tako zelo resno raziskavo je pa naredila ena skupina nizozemskih kirurgov. Spet so, no in ta raziskava se je dogajala v večjih bolnicah, ne vem zakaj, v večinoma v norveških, ampak v glavnem organizirali so to nizozemci. Torej, zakaj je šlo, da vidijo, kdaj se pojavljajo te obsmrtne izkušnje, kaj je za njih značilno in podobno. Včasih so namreč mislili, da je, no pravzaprav takole bom rekel, ko prije do obsmrtne izkušnje, torej, ko si ti klinično mrtv, pa te pol na nek način oživijo, ne, in imaš potem spomine na tist del, ne, so temu pripisovali raznim kemijskim procesom, ki se takrat dogajajo v možganih. Ampak možgani takrat so mrtvi, ne živijo in tega ne morejo povzročati. Ne, in enostavno potem so dejansko ugotovili, da sploh naša zavestnost ni posledica procesa v možganih, ampak da so možgani sam en posrednik, posrednik prek katere se zavestnost in konc koncev tudi duša izraža. Zelo zanimiv je bil recimo en primer enega ruskega znanstvenika Radonaja. On je bil klinično mrtv in v tisti fazi je nekdo še le opazil, da je nekaj trepnil z učkami in so ga začeli spet oživljati in v tem tudi uspeli. Ampak kaj je on potem povedal, ko je vse prišel? Rekel je, da v tisti fazi, ko je bil klinično mrtv, da je zapustil telo, da je lahko potoval po zraku po bolnici in da je v eni sobi naletel na majhnega otroka, ki je neutolažljiv jokal. In da je lahko z njim telepatsko komuniciral in mu je otrok povedal, da joka zato ima zlomljeno roko. To so pol preverili in je bilo res. Wow. Veliko je tudi Slovencev, ki pravijo, da so imeli take izkušnje, ampak dobro, pustimo zdaj, koliko jih resno jemljajo, pa koliko jih ne, bi mogoče najraj dal na kakšne, ne vem, antidepresive ali karkoli že. Duša. Ali imamo dušo samo ljudje ali tudi rastline, živali? Klasična filozofija govori o treh vrstah duše, sam jaz se v bistvu s to klasično filozofijo moram reči, da se ne strinjam. Torej, na tista najbolj osnovno dušo, tisti pravijo vegetativna duša in pravijo, da jo imajo rastline. Druga, čutna duša, da jo imajo živali. Tretja, duša, ki se je sposobna reinkarnirati, se pravi ponovno utelesiti, naj bi bila pa značilna za ljudi. Ampak, če beremo recimo knjigo Skrivnostno življenje rastlin, vidimo, da rastline tudi čustvujejo. Čustvujejo. So takšne pojave imamo opisane, ko se je rastlina od strahu onesvestila. Smešen se sliš, sam je to res. Ne? Tudi rastline pojejo, da manhurjo so naredili tole zadevo, ne, da jo lahko priključiš in obvlada tudi vse te zadeve. No, druga stvar, živalska duša ni samo čutna. To sem jaz recimo prepričan, ko imam doma mačke. Ne? Jaz imam, v bistvu ena divja mačka je imela gnesto v moji drvarnci zuni in se pravi, tam je bilo ene 7-8 mačkov, so bile čist majhne, to je vse prestrašeno, to se skriva. Ampak ena od njih je recimo takoj prekorakala k men. Ne, in tisti, ki so imeli upravka z divjimi mačkami, vejo, da se to nikoli čist ne udomači. Ampak ta, recimo, to je totalno crkljivo, sam človeška hrana ji paše, pa tak. Koga je pa ime? Jerca. Jerca. Se pravi, od iste mame, pa popolnoma druga zgodba, kot pri drugih. Tako da jaz mislim, da je to enak tudi, se pravi, da gre ta
reinkarnacija tudi pri živalih. A si duša sama zbere, recimo, v kakšno telo bo šla, k kakšnim staršem se bo rodila, si to že vnaprej zbere? Naprej je to določeno, sam v kakšni meri to duša sama zbira, to jaz mislim, da ne. Recimo v knjigah, kot so potovanje duš, pa take podobne stvari, sicer ljudje pričajo o tem, ne, da so pač v nekih stanih hipnotičnih ponovat, ali pa stanih med dvema inkarnacijama imeli take izkušnje, se pravi, da se duše dogovarjajo, kakšne izkušnje bojo imeli, v kakšno okolje se bojo rodili. Ampak tle moramo si pogledati še malo, na kakšen način deluje naša percepcija. Percepcija pravzaprav, ko ti nek držlaj dobiš, ga vedno se v glavi naredi primerjava z znanim. In če imaš ti en omejen resor teh primerjav, potem to vidiš na tak način. Lahko pa vidiš na čisto drugačen način. Jaz mislim, da se to dejansko dogaja na principu neke resonance. Torej, ko je duša med dvema inkarnacijama, enostavno pride do nekih resonančnih pogojev, ki jo potegnajo v neko novo inkarnacijo, s tem, da je pa naprej, torej usoda je več ali manj znana, se pravi, znano je okolje, kjer se bo utelesla pa odraščala. Zato tudi to bi rad še enkrat rekel, starši naredijo veliko napak pri vzgoji. In potem doskrat, šele so dost starejši, berejo kakšne take knjige pa ugotovijo, wow, kva je bilo vse narobe in jaz sem recimo odgovoren ali pa odgovorna, da ima moj otrok take pa take težave. To je bilo vse naprej določen. Če teh napak ne bi bilo, bi bila enostavno temnotena druga dušca. Mm-hmm. Ne bi bilo tako, kot ja, bi bil nekdo drug. Mm-hmm. No, verjetno tudi na prihajajočem predavanju, vabljeni, kot tudi danes, ne morva iti mimo karme. Kaj pa zdaj karma je? Ne vem, zdaj si ga biksu, v naslednjem življenju boš to popravilo. Kako je to narejen? Torej, en duhovni vidik karme sicer obstaja, sem karma je v veliki meri manipulacija. Recimo karma, v osnovi izhaja učenje v karmi iz Indije, tam vse temelji na štirih kastah, ne? Štiri različne kaste ljudi in seveda tista kasta, ki je najbogatejša, je najmanj številčna. Ne? Se pravi, dejansko tam par procentov ljudi ima v roki vse resurse. Kako narediti, da se drugi ne bojo pritoževali čez to? Najboljš, da spraviš ven učenje, ki pravi, ja, takle, tole, kar imaš zato, ker si grešil v prejšnjem življenju, ampak zdaj bo to tem priden in boš v drugem življenju pač v boljši kasti. Med drugim se kaste tudi ne smejo med sabo mešati. Tukaj bi jaz rekel še nekaj, kar me mot. Ne? Jaz sem zoperen tip, pa me včasih kaj mot. Lej, mi masovno, oziroma tako bom rekel, zahodnjaki, evropejci, amerikanci, masovno hodijo po duhovnost v Indijo. Ampak Indici imajo pravzaprav to neenakost, ki je osnova, bom rekel tako, no, osnova vsake duhovnosti je enakost. Uh-huh. Oni imajo pa tukaj izraženo neenakost in jaz žal še nisem slišal za nobenega guruja, ki bi se spustil v to, ki bi hotel v zvezi s tem kaj spremeniti. Bolj zanimiv se jim zdi zahodnakom pamet prodajati. Pravzaprav ena od stvari, ki mi je bila zelo zanimiva, Marijana Kolman mi je takrat rekla, da ravno pri, ne vem, šamanizmu in tako naprej, moraš iskati tist, kar je tukaj. In Slovenija oziroma na naših tleh so se zelo zanimive zadeve dogajale, tudi kar se duhovnosti tiče. Imamo zelo bogato tradicijo, zgodovino, samo ogromno ljudi je pozabilo na to, sploh ko je krščanstvo prišlo. Še pred dobrim stotem leti, recimo dobrih 100 let je, odkar je umrl Juri Humar, če bereš knjigo v njem, čudodelnik Sprimsov, iz koga vidiš mrskaj. Ampak tole še, kaj si šamane omenila. Torej, prej sva govorila o naših podzavestni čustveni energiji, pa v duši ujeti v njej. Recimo v šamanskih kulturah je pa tako, da neke stvari šaman zate naredi. Šaman gre zate v podzavest in ti osvobaja delčke duše, da si ti pol bolj pretočen. Ja, lažji.
Kakšna je razlika med dušo in med duhom? Ja, duh, izraz duh lahko razumemo torej na globalni pa bolj taki mikroravni. Se pravi, na makroravni duh pomeni, bom rekel, informacijsko komponento ene te univerzalne energije. Sveti duh je recimo v krščanstvu. Ampak manj ljudi pa razume na ta prav način, kaj je pravzaprav individualni duh. Če greš gledat mačkan v kakšne enciklopedije, doskrat celo vidiš, da ga ima mrzkdo za čist, bom rekel, filozofsko kategorijo. Uh-huh. Ne? Ampak individualni duh je pravzaprav nekaj drugega. To je v kvantni psihologiji mu rečejo osebni vorteks. To je neka sila, ki te usmerja na razvoj. Lej, teb je lahko v enem okolju čist fajn. Ne? Se pravi, vsi pogoji potrebni, da bilo tep ok, so izpolneni, ampak ta vortex ti daje v takem okolju občutek, da ti nekaj manjka in te torej usmerja na neko aktivnost. Še nekaj drugega lahko naredi ta vortex. Torej, ti gotovo veš, da mi svojo podzavestjo projeciramo stvari, ki se nam pol dogajajo. To ni sam, to, kar se nam dogaja, pa te projekcije ne izhajajo samo iz podzavestne energije, ampak izhajajo tudi iz tega vorteksa. Torej, kaj je ta vorteks sposoben narediti? Sposoben nam je recimo življenje čisto razkantati, življenje, ki je rutinsko. Se pravi, da dejansko, le včasih so recimo rekli, ja, ti v lajfu se moraš poročiti, moraš dober job najdeti, pa stanovajne in je to to. To je to, ampak to je neka rutina in če si samo tem, je v odvisnosti, koliko je ta vortex močan, ti vortex lahko enostavno to razbije, da se ti aktiviraš. Tako. Ne, ker konc koncev v celem vesolju je vodilni princip evolucije. In ta osebni vortex je nekaj, kar te rine v to evolucijo, ker če je vse dobro, nam se pravzaprav nič ne lup. Ne? Se pravi, morajo biti neki določeni izzivi v življenju, da lahko napreduješ, da vidiš določene stvari iz drugih podij in tako. Zato tudi jaz sploh nič rad ne vidim, recimo kdaj kakšen mail dobiš, pa na koncu vse dobro. Mislim, čez vse dobro, to je kategoriziranje in čez to ti ne rasteš. Enostavno life, talk life-a, ti ga pa čim bolj. Kolegica mi je povedala, da so sicer razmišljali, da bi se preselili v Švico, ampak je rekla, veš, tam so vsi tukaj fajn, dosti vsega, prelepo jim je, kar nikje so obsedeli, nič se jim dogaja, nimajo tukaj življenja vse. Zdaj mogoče mečken bolj razumem vse to. Ali je predavanje, ki sledi, torej v Ljubljani, na katerega sta vabljeni seveda tudi vi, a s predhodno prijavo na nič 26230 ali pa preko www.klepeto.kaj.si. A je bolj primerno za tiste, ki so že nekaj časa, so že prebrali nekaj knjig, so že bili na kakej meditaciji in tako naprej, ali je primerno tudi za tiste, ki se v bistvu šele spoznavajo z vsemi temi tematikami? Jaz mislim, da je primerno za ene in druge. Zakaj namreč gre? V enih stvareh, vezanih na razvoj duše, v večini knjig zvemo zelo malo ali pa nič. Ja. Takolik se mi dva pogovarjava, nikoli nimam občutka za čas, ne, in pol ne upam kakšnih novih tem načeti. Ampak ena od tem vezanih na dušo je tako imenovano svetlobno telo ali mavrično telo. Torej, glede na to, kar se nam v življenju dogaja, je tudi odvisno od starosti naše duše. No in starost naše duše pa ni definirana, pravzaprav mogoče je boljš, da rečem zrelost. Ne, ker z leti ni nujno, da pride do zrelosti. Ne. Zrelost duše je odvisna od tega, koliko tega tako imenovanega svetlobnega telesa je v dušo integriranega. No in mi bomo govorili torej o pojmu svetlobnega telesa, govorili bomo na predavanju o karmi, torej o tej rasti duše, pa še nekaj zelo zanimivega, to bo pa ta praktični del. Indici imajo, recimo, ko hočejo kakšne stvari pospešiti, imajo mantre, ne? Ampak torej, za vsako stvar posebej je neka mantra. Ampak obstaja tudi univerzalna mantra. Vedno je bil izziv najdeti univerzalno mantro in taka mantra je, torej razvil se je v Tibetu,
pravijo ji pa teta vrtinec. In torej to vajo bomo praktično naredili, je pa to, da prispeva hitrejši inkarnaciji svetlobnega telesa v dušo in zorjenju duše. Se pravi, se bomo zorili na predavanju. Ja. Odlično. Hvala lepa za vse te informacije. Počasi pa z ljubeznijo integriram vso to znanje v moje življenje. Hvala lepa. Je pa res, da vam toplo priporočam tudi knjigo Integrirana osebnost tegale avtorja, s katerim smo danes govorili. Najdete jo med drugim tudi na www.klepetobkavi.si. Tam tudi podatke za prihajajoče predavanje. Boste pa lahko knjigo pogledali tudi tam, če boste seveda prišli in če se bomo takole skupaj družili in seveda tudi zoreli. Naj vam bo svet lep, pa tudi grd, zato da boste lahko napredovali v življenju. Na minulem vikendu za dušo in tudi ob vseh številnih ostalih priložnosti, ker se ne gledamo samo preko televizijskih ekranov, ampak tudi sicer tako v živo. Veliko primerov je ljudi, ki ima krhke kosti. In sami veste, da če pride do zloma kolka, se stvar lahko precej zakomplicira. Danes bomo govorili o osteoporozi. Zakaj? Enostavno zaradi tega, ker je tako zelo pomembno. Ljudje nimajo dovolj znanja in tudi sicer lahko za zdravim življenjskim slogom preprečimo mnogim ravno to nevarnost, da zaradi zloma pridejo v neprijetno situacijo, ki je ogrožujoča za zdravje, na koncu koncu tudi za življenje. A poglejmo še pred tem statistiko. Pogostost osteoporoze narašča s starostjo. Po podatkih za Slovenijo ima bolezen nad 50. letom 27,5% žensk in moških, nad 60. že 14,6%, nad 65. letom pa kar 40,6% žensk ter 16,7% moških. Skoraj vsaka druga ženska in vsak peti moški po 50. letu in do konca življenja dejansko tvega, da si zlomi kakšno kost zaradi neprepoznavne in nezdravljene osteoporoze. Tako ocenjujejo, da v Evropi vsakih 30 sekund pride do zloma zaradi krhkosti kosti. Danes boste spoznali, kakšen je resnični razlog za pojav osteoporoze, kakšno vlogo ima hrana in zakaj je pri ženskah možnost razvoja osteoporoze večja kot pri moških. Kako se osteoporoza kaže in kaj lahko preventivno in kurativno naredimo že danes. Več informacij tudi na www.klepetobkavi.si, lahko pa preverite tudi na 02-6200-230. Danes bomo torej govorili o različnih vzrokih in v moji družbi je avtorica ene izmed najbolj prodajnih knjig v letu 2016, ko imajo hormoni žur, Minka Gantar. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Živjo. V svoji knjigi govoriš o neštetih zdravstvenih izzivih, ne samo iz fizične plati, ampak tudi mentalne, čustvene. Kakšna je ta plat pri osteoporozi? Dejansko zakisanost telesa je tista, ki je ključna pri tem. Ker mi imamo kisle misli in to nam povzroča zakisano telo. In potem, ko imamo zakisano telo, telo porablja kalci, ki ga porablja iz kosti in zato nastanejo krhke kosti. V osnovi pa to predstavlja porušeno trdnost življenja. Ker, deva kar pogledati preprost primer. Recimo, da se ti zruši eksistenčni recimo vir dohodka, mogoče še kakšen odnos, ki te šola. In vse to povzroči, da se ti ta temelj življenja poruši, nekje na čustveni bazi ti udari to ven, kuhaš določene zadeve, čustva v svoji podzavesti, zavesti in tako naprej. In se zgodi, da dobesedno si zakisan na čustveni in na telesni ravni. In wow. To je vzrok. In to je vzrok, ki se ga pravzaprav da povsem preprečiti. Povsem in celo, kar je dobra novica, da se izboljša. Tako da tukaj sploh ni nujno, da če imaš že diagnozo, da si obsojen na
do konec življenja, ampak to samo pokazatelj trenutnega stanja, kosti se obnavljajo, sicer potrebujemo nekaj časa, 2 leti približno, da obnovimo vse kostne celice, ampak se obnavljamo, če smo živi, se obnavljamo. Ko smo ravno pri celicah, gremo pogledati celico, zato da bomo bolj razumeli, za katerim grmom tiči zajec, kadar govorimo o osteoporozi. Tako, Pejva. Okay. No in zdaj, če pogledamo, sama celica moramo razumeti, da je tukaj celična membrana, ki je narejena večji del iz maščob, drug del je pa iz beljakovin. Zdaj tukaj sicer nimava teh beljakovinskih vhodov, ampak moramo razumeti, da osnova je vedno maščoba. In tukaj zdaj govorijo o vseh maščobah in pred leti je bila neka knjiga celo prod z maščobami in uživali smo umetne maščobe. Zavedati se moramo, da ramo nujno hladno stiskana olja pri krhkosti kosti, pa ramo omega-3 maščobno kislino, ker omega-3 maščobna kislina deluje na to, da spodbuja rast pri rast kostnih celic in preprečuje razgradnjo kostnih celic. Se pravi, ta je najbolj ključna. Drugo zadevo, kar moramo razumeti, tudi na celični bazi. Mi imamo tukaj v celici noter, imamo mitohondrije, ki vplivajo na vžig. In dejansko, če imamo dovolj magnezija, magnezij se pa veže skupaj s kalcijem. Tukaj napiši kalcij in magnezij. Zakaj ta dva minerala? Ker dejansko delujeta na to, da se kalcij deluje na to, da se magnezij veže in en brez druga ne delujeta. Plus pomemben je D-vitamin, da se vse skupaj veže. Vemo, da D-vitamin deluje na to, da se struktura kosti povečuje, plus C-vitamin. C-vitamin pa deluje na to, da se spet prirast kostne mase poveča, hkrati pa gradi kolagen. Dobar, zdaj, mi smo pa v bistvu sestavljeni iz celic in če nimamo C-vitamina, se dejansko tudi pri zakisanosti, recimo, če gledamo kalci pri zakisanosti, D-vitamin, C-vitamin, magnezij, vsega tega, takrat, ko imamo zakisano telo, se zgodi, da enostavno vsega manjka. Še ena zadeva, ki je zelo pomembna, so pa gradniki, in ta gradnik so pa beljakovine. Beljakovine pa prav zaradi tega, ker brez beljakovin ne moremo zgraditi novih celic. No in mi dve bova zdaj naprej pokazali, kako preprosto je za nekoga, ki vsak dan ustane, vsak dan začne dan, kako preprosto lahko spodbudimo te procese, se pravi obnove. Ne samo zdaj, ko sva ravno pri prehranskih dopolnilih. Tukaj dejansko moramo posegati po prehranskih dopolnilih. Je potrebno? Je potrebno, ker če ne boš nekako podprl svoje telo, nimaš česa delati. In zato je nujno potrebno, zato omega-3 vzamemo zvečer pred spanjem. Kalcij in magnezij zvečer pred spanjem. C-vitamin pred spanjem in tudi D-vitamin pred spanjem. Ampak to je kar nekaj, to so... Štiri tablete. Ni tako grozno, ja. Ni toliko velik, ampak če midve gledava, vse to midve rava po noči, ker po noči poteka proces obnove. In moramo spodbuditi proces obnove. S tem, da zvečer je nujno potrebno tudi beljakovine. In zdaj bova potem pripravljen tak smuti, ki je primeren tako za zajtrk kot za večerjo. Hkrati pa pomembno je še to, da podobno sestavo pa ramo tudi v dopoldanskem času, ker predvsem kalcij in magnezij in C-vitamin pa delujejo na razstrupljanje telesa, ki pa poteka v dopoldanskem času. Odlično. Jaz sem pripravljena za tale smuti, bova pripravljena, Eva, ne? Tako. No, pa greva. Katere sestavine boš uporabila? Jogurt. Zdaj tukaj, recimo, Jasmina, zate vem, da ne uživaš jogurta, ampak vseeno za vse tiste, ki imajo že težave s kostmi, res priporočam jogurt, skuto ali sirotko. Dobro. Dejansko nekaj od mlečnih beljakovin. Zdaj pa tukaj noter, to je še iz mojega vrta, zmrznjena zelenjava, ampak zakaj zmrznjena zelenjava? Ker vsebuje ogromno kalija. Kali pa deluje na vezavo naprej magnezija. Magnezij se nahaja v mandljih. Ki si jih predhodno namočila. Tako, čez noč so bili namočeni. In poleg tega deluje tudi kali na vezavo vseh ostalih, ta proces sproži. No, tako da bova tole kar dale noter, zdaj malce je že vtajala, tale zelenjava zmrznjena. Tukaj je peteršilj, rukola, dejansko to iz mojega vrta, kar sem dala v, v skrinjo. Takole. Dodam že kaj te? Kar dej za eno pest približno, 10-15, tako da ni treba nič parati. No, prav pri mandljih bi rada poudarila, da dejansko mandlji vsebujejo
tako kalcij kot magnezij, kot dobre maščobe, tako da je nujno potrebno, da dejansko manj da začnemo na dnevni bazi uživati. No, pol bo pa dodali še avokado. Zdaj pa zakaj avokado? Avokado prav tako vsebuje dobre maščobe in je potreben zaradi teh mineralov. Avokado je kar osnovno živilo, zaradi tega, ker ima praktično vse aminokisline, ki so pa gradniki naprej za naše celice. No in tukaj bomo pa še dodali mečken sode bikarbone ali sol. Zdaj pa spet, soda bikarbona je na bazičnost telesa deluje, tako da lahko damo kar eno žličko sodo bikarbone. Tako, lahko pa tudi sol, ampak čisto tako, soda bikarbona še boljš deluje na to, da se razkisa telo. Tudi po mačku, ne? Če imaš mačka, pravi žlica soda bikarbone, pa je v redu. Tako, pa mandlja, recimo po mačku, ker rabiš več magnezija. Zdaj pa mečken vode bova dodali to, da bo da malo zalijeva, razrečiva tole, da ne bo pregosto. Takole in nastavan zmešava. Takole, lejte, ni potrebno, da imate drage blenderje, imate lahko čisto preprost blender, smoothie maker za nekaj evrov, si naredite napitek in to popijete zjutraj ali pa recimo zvečer, namesto večerja ali pa recimo za ljudi, ki slabo spijo, bi lahko si takle napitek naredili pred spanjem. Mislim, da je dovolj. Zdaj pa Jasmina, boš vse en poskusila, da se bom poskusila. Se boš žrtvovala. Se boš, a ne da? Ja. No, pa se dej žrtvovati, da zdaj ljudje... Ne, se ne rabiš, okej, ja. Tok, da sprobaš, tako, mislim, jaz uživam v tem, ko to pijem, res. No, da jaz zdaj probam. No. Meni je odličen, osvežilen napitek, okus, veste, po čem? Prav osveži, soda bikarbona naredita to okus. Soda bikarbona naredita okus, super. Lahko pa damo tudi nekaj soli noter, ampak dejansko osveži. To je napitek, ki ga popiješ, dobro, tukaj sva naredili pol litra, dva kozarca tega popiješ in si sit, to je prva zadeva. Drugo pa vsebuje povsem vse sestavine, ki delujejo na to, da grejo vsi strupi iz telesa in preprečimo porabo kalcija iz kosti. Tako da dejansko, zdaj, če gledamo, mi moramo podpreti telo z vitamini, z minerali na dnevni bazi, se pravi vsako jutro, vsak večer mi potrebujemo vitamine pa minerale, da podpremo telo. Potem pa poleg tega, kot sem že prej rekla, potrebno je dodati omega-3, ker brez tega ne bo šlo. Ne povem nekaj primerov. Gospa, ki je imela hudo osteoporozo, se je zgodil to, da zdravnik je rekel, oziroma njenih hčerke je rekel, vaša mama ima tako krhke kosti, da je tako kot kristalna vaza. Ona, ko se bo razbila, se bo sesula. In je začela dejansko kombinacija C-vitamina, omega-3, kalcija, magnezija. Poleg tega dodala še zdravo prehrano in v parih mesecih se je stanje kosti močno izboljšalo, tako da so rekli, kaj pa delate? Dejansko je to kombinacija, ki deluje na to, da se kostna masa začne povečevati. Se pravi, pa tudi D-vitamin je tist, ki je pomemben. Tako, pri kalciju, magneziju in D-vitamin, to so v bistvu najboljša vezava je kar skupaj, plus C-vitamin. Tako da je pametno to kar skupaj vzeti in ko to vzameš skupaj telo, dobi tiste gradnike, z katerih potem lahko gradi kostne celice. In je to potem zadnja stvar, ki jo vzameš v dnevu? Tako, pred spanjem, zadnjim kozarcem vode in enostavno gre spat, telo potem čez noč to obdela. Pa ne nič ne moti spanja? V bistvu ga spodbuja, ker magnezij deluje na bolj mirne živce, na bolj miren spanec. Zdaj, če beljakovine še zvečer zaužijemo, pomagajo pri izdelavi spalnega hormona, vse skupaj deluje na proizvodno rastnega hormona. In dejansko deluje na to, da se po noči obnavljamo in še ena dobra lastnost, vsega tega deluje na to, da se maščoba na trebuhu topi, ker se proizvaja hormon DHEA in dejansko deluje na to, kosti se gradijo, trebuh se topi. Bravo, odlična kompenzacija. Odlična. To je to. Veš, zakaj sem to vprašala čez večer, če kaj vpliva na spanje? Včeraj sem naredila napako. In sicer sem vzela, zvečer sem vzela pa maščobe, pa C, vitamin, pa vse te zadeve. Opazila sem, da imam mečken suhe usnice, take kotičke, imela sem zelo stresno delo in sem čutila, da mi primanjkuje vitaminov B. Se pravi, sem vzela B kompleks in sem ga vzela zvečer in nisem mogla spati. Normalno.
V tem primeru pač oba dva s partnerjem vzameta, ne? Ja. Jaz sem tako sama. Ona je pa sama vzela. No, tako, da to je na svet za vse tiste. Ja. Če vzamete B vitamin, ga vzemite zvečer, ampak oba dva s partnerjem. Ja. No, tako. Ne, popoldan, ampak spomnila sem se, veš, ko sem vse skupaj, ja. pa kar in potem spim, in so, o, kaj pa je zdaj to? Kako? In slišala sem tvoj glas v svoji glavi, samo ne zvečer, ker lahko vpliva na to, da ne moreš zaspati. Budnost. Drugače pa moram reči, da sem tudi jaz sama pomislila na vse te stvari, kljub temu, da sem nekaj čez 20 let, ok, proti 30-em grem v redu, je, ko sem si zlomila prst, ne, mi ni bilo jasno, pa kaj moje telo zdaj rabi, tukaj zdaj nekaj ni v redu, ker sem si pri plesu zlomila prst in tukaj mi je bil un alarm, ker je bil tako čuden zlom in sem potem res dodala vse te snovi, zaradi tega, da sem... Ker občutek sem imela, da sem krhka, no, dobesedno. No, recimo, ti si bila dobrih 20 takrat stara, ja. Ne, povem tudi za otroke, ki zlomljajo kosti. Zakaj zlomijo kosti? Prvo pokazatelj je pogosto pomankanje A-vitamina. In A-vitamin pa gradi kosti in v bistvu kosti se gradijo iz hrustanca ven. Od tukaj gre in otroci, ki imajo pomankanje A-vitamina, jim najprej se pozna na vidu, potem, oh. ja, potem pa naprej na veznih tkivih in pogosto, tudi recimo moja hčerka je zlomila roko in to trikrat, prav zaradi tega, ker je imela pomankanje, hudo pomankanje A-vitamina, drugo pa hudo pomankanje kalcija in magnezija, športom se je ukvarjala in poleg tega je zrasla v enem letu približno 20-30 cm. Wow. In to je res ogromno. Tako da enak nasvet velja seveda tudi za otroke, ki rastejo in tudi otroci, ki se po noči zbujajo, tudi manjši otroci, pa rečejo, nogice me bolijo, tukaj je pomankanje kalcija. Tako da v tem primeru morajo mamice se vprašati, kakšno mleko dajo otroku, če je slučajno to trgovinsko mleko izplavlja kalcij iz telesa, ker povzroča preveč kislin. Ne, tukaj govorim pa, če uporabljamo kozje ali kravje mleko, tisto od kmeta, potem je to v redu. Ne povem eno prigodo. Pri meni otroci sem potem začela pri kmetu kupovati mleko in rečejo, a je to mleko od Danice, ne, ni od Ja, ja. Krave je, seveda. No, v glavnem. In to mleko pa je tisto, ki deluje na gradno kostnih celic. No, o mleku se ne bom spuščala. Tako, imam tako. Tukaj svoja stališča in spoštujem tvoja. Mogoče, kar se same osteoporoze tiče, zakaj imajo ženske bolj težavo s tem, kot moški? Pod prvo smo bolj čustvene, če gledava že iz čustvenega vidika, ker dejstvo je, da ženske si bolj ženemo k srcu. Imamo... Jaz ne poznam veliko moških, ki imajo zakisano telo, žensk pa ogromno. In dejansko ženske svojim čustvenim stanjem povzročamo zakisanost. To je prva stvar. Druga stvar pa, ko pridemo v meno in takrat, ko pride mena in da imamo že tako pomankanje hranilnih snovi, takrat udar vse na plan. In dejansko takrat se še dodatno začne porabljati kalcij iz kosti, zato da uravnava stanje v krvi. Ker pač določen procent, 1% kalcija je nujen potreben, da je v krvi, ker v nasprotnem primeru pač niti funkcionirati ne bi mogli. Kako pa veš, da imaš recimo, da si bolj nagnen k osteoporozi, k poroznimi kostmi oziroma, kako veš? Ne veš, le na koži se ne vidi, na očeh se ne vidi, na laseh se praktično ne vidi, ampak pozna se pa na nohtih. A res? Krhki nohti, nohti, ki se cepijo. Dobro, tudi lase, ki se cepijo, kaže na pomankanje kalcija, in to je že opozorilo, nekaj bo treba narediti v tej smeri. In pogosto me sprašujejo, dame, imam krhke in obljive nohte. Dodaj kalci, dodaj gradnike, tudi omega 3. Ravno včeraj me je gospa napisala sporočilo, nekaj sem jemala, pa ne vem kaj, ampak moji nohti so se tako popravili. Mm-hmm. In to je to. Se pravi, prav ta kombinacija omega 3, C-vitamin, D-vitamin, kalcij, magnezij in tudi beljakovine so potrebne. Se pravi beljakovine, sploh pa zvečer beljakovine, da se tako. Dobro spi. Tako. Odlično. A greva še mečken tjale poklepetat. Torej, omega 3, kot smo rekli, maščobe, recimo kril olje je tisto iz rakcev, potem imava kalcij, magnezij, D-vitamin in pa C-vitamin. Sicer je vse in ne samo to, ampak še mnogo ostalega napisano tudi v tvoji knjigi, ko imajo hormoni žur, kako harmonija ponovno oživi naša čustva, misli in pravzaprav telo. S katerim hormonom je pa to povezano drugače?
kar se tiče krhkosti kosti, to misliš? Dejansko je povezano le ne toliko s hormonom, ampak povezano je z zakisanostjo telesa. In kako preveriš čisto preprosto, a imaš zakisano telo? Vzameš kozarec vode, zjutraj prvo slino, jo pluneš v kozarec vode in če potone in da nastanejo take lovke, dejansko to je že prvi pokazatelj, da imaš zakisano telo. Pogosto imajo ženske, ki imajo zakisano telo, vnetje nožnice, pogosto zelo slab zadah iz ust, napenjanje, občutek, kot da si v šestem mesecu nosečnosti in še en znak, plini, ki uhajajo, ali povem po domače, ja, prci. Prci so brez vonja. To je vrenje. In to vrenje v črevesju povzroča samo brbotanje in brez vonja plin, ampak a veš, sploh ni problem to, da je brez vonja plin, pa da te napenja, ampak to je v bistvu vrenje v črvesju in to vrenje povzroča alkohol, alkohol pa vpliva na to, da zastrupla jetra in na dolgi rok lahko dobiš diagnozo cirozo jeter in sploh ne piješ. Imam primere, tako je ena gospa, starejša, prišla k zdravniku, pogleda njeno izvidi, reko gospa, pit boste mogla nehati. Ne, samo kalci bi mogla dodati, da bi stanje bazičnosti pa kislosti uredila. Ja. Hvala, Minka, za vse te informacije, ki si nam jih podala. Na voljo so vam za več informacij tudi naše svetovalke na nič 2 6200 230, ne samo med oddajo, tudi pred in po. Sicer pa najdete ogromno vsega tega tudi na www.klepetobkavi.si skupaj z vsemi minulimi posnetki in skupaj tudi z informacijami, kar se tiče krilolja, kalcija, magnezija, D-vitamina in C-vitamina. Kot smo rekli, če pa nimate dostopa do interneta, pa telefon vedno deluje in nič 2 6200 230. Poskrbite zase za svoje zdravje, vi ste tisti, ki boste ostali z vami in skupaj z vami celo svoje življenje, zato poskrbite najprej zase, da boste lahko morebiti tudi za vse ostale.